Mi smo igrali dobro, nismo igrali slabo, tudi u prvom polčasu, vendar ekipa Sarajeva je bila dobro postavljena na igrišću. Takšni Sarajevo smo tudi pričakovali in mi smo stopnjevali našu igro, ter trli nasprotnika in morali smo se izredno potruditi, tako kot smo tudi pričakovali, da smo prišli do tega rezultata, ki nam veliko pomeni, vendar še vedno ne vsega. Kaj se je dogajalo med polčasom v slačilnici? Kaj je povedal trener drugače takrat kot pred tekmo? No ne, trener je nadaljeval tisto, kar je povedal pred tekmo, kajti mi smo ustrajali, mi smo igrali dobro tekmo, nismo igrali tako slabo, tudi v prvem polčasu. Če bi neke malenkosti bolje reagirali v napadu, bi lahko veliko prej tudi zadeli, ampak je bil nasprotnik tudi lahko nevaren, bi bil nasprotnik napada, tako da smo morali biti maksimalno zbrani in to nam je na koncu uspelo, ter smo zasluženo tekmo zmagali. Na koncu smo zasluženo zmagali, mislim, da smo bili boljši nasprotnik, no. Sicer ne toliko v prvem polčasu, ampak v drugem polčasu jaz mislim, da je to pač, da je se izrazilo na tem, da smo mi boljši nasprotniki in boljši fizično pripravljeni. V prvih 30 minut so igrali disciplinirano, so se postavili od zadi, so celo zabili tak gol, ki nas je malo presekal, ampak pol smo pa mi prevzeli, že zadnjih 15 minut prvega polčasa smo prevzeli iniciativo in v tem ritmu nadaljali v drugem polčasu in se nam je šlo, hvala Bogu. Mi moramo biti v Sarajevo z glavo na tekmi, ker vse veste, kak je tam. Tam bo težko gostovanje, tako da mirno kri in s to mentaliteto naprej.